Hare Krishna, dobrodošli na harekrishna.net. Moje ime je Vasudev Datadas in danes si bomo pogledali, kaj je mantra meditacija in kako jo izvajati. Hare Krishna. Mantra je zvočna vibracija, s katero se osvobaja um vseh negativnih umskih stanj. Manasa pomeni um, trajate pomeni osvobajati. In s pomočjo te transcendentalne zvočne vibracije se oseba poveže z Bogom in doseže samospoznanje. Hare Krishna Maha Mantra je verodostojna mantra, ki je upisana v starodavnih svetih spisih v Vedah. Sestavljena je iz 16 besed. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare pomeni gospodova energija. Krishna je sam Bog, oziroma njegovo ime pomeni tisti, ki privlači vsa živa bitja. Rama pa je izvor vsega zadovoljstva. Tako da tisti, ki poje Hare Krishna Maha Mantro, se poveže z Bogom in avtomatsko postane srečen in zadovoljen. Prevod same mantre pa je pravzaprav molitev gospodu, naj nas vključi v svojo ljubezensko vdano služenje. Hare Krishna. Mantra, meditacija je petje svetih imen. V skupnosti za zavest Krišne izvajamo mantra meditacijo. Lahko je skupinsko petje svetih imen, lahko je pa tudi individualno. Tole pa je Japa Mala, se pravi ta krožni venec, na katerem je nanizano 108 kroglic. In začnemo pri tej največji. Na to ne meditiramo oziroma ne mantramo. Začnemo tukaj. In na vsako kroglico izgovorimo eno mantro. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. In potem na naslednjo. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ko izgovorimo 108 mantr, je to en krog. In potem obrnemo in gremo nazaj. V skupnosti za zavest Krišne mantramo 16 krogov. To vzame 2 ure. Pri petju svetih imen je pomembna tudi koncentracija na zvok mantre. Mantre ne bi smeli izgovarjati samo mehansko, Hare Krishna, Hare Krishna. Potem ni pravega učinka. Mantra naj bi prihajala iz srca. Petje svetih imen je proces za današnjo dobo, proces samospoznavanja, s katerim dosežemo duhovno popolnost, ljubezen do Boga. Oseba postane radostna, mirna in zadovoljna. In bolj ko pojemo Hare Krishna Maha Mantro, bolj smo blaženi. Vsak lahko postane srečen in zadovoljen. Kajti mantra ima učinek prav na dušo, na naše srce. Kdorkoli poje sveta imena, bo postal srečen in zadovoljen. Koga zanima kaj več o mantra meditaciji, pa se lahko oglasi v našem centru na Žibertovi 27 v Ljubljani in tam bomo z veseljem povedali še več, kako izvajati to meditacijo. Hare Krishna!